Prijazen pozdrav, spoštovane gledalke in gledalci lokalnega programa TV Studija Bistrica. V naši tokratni redni tedenski informativni oddaji bi vas posebej opozorili na rubriko Šport in pogovor z dolgoletnim nogometnim delavcem Jankom Simoničem. Vabljeni k ogledu. Bistriško letno kopališče pripravljeno na kopalce. V Slovenski Bistrici so ob koncu šolskega leta odprli mestno kopališče. Pri javnem zavodu za šport Slovenska Bistrica so znova poskrbeli, da bazen, ki je zelo star, deluje nemoteno. Po končani kopalni sezoni bodo začeli tudi s postopno obnovo bazena. Več je v pogovor za Studio Bistrica povedal Marjan Štimec, direktor javnega zavoda za šport Slovenska Bistrica. Ja, letos smo se mogli zelo potruditi, da smo bazen sploh odprli, ker je dejansko v takem stanju, da ga zelo težko sposobimo po vseh predpisih, ki mora biti. In smo letos ogromno dela imeli in tudi dosti stvari nabavili take, ki smo morali jih zamenjati, ker drugače ni šlo. Bazen je pripravljen tako, kot je treba, voda je bila skozi v mejah dovoljenih, tako kot so. Vsa tehnika deluje, tudi doziranje. Avtomatsko, kar je zahtevek, ponovno zahtevek, ne, da mora biti avtomatsko doziranje klora, pa pH plusa ali pa minusa. Obisk je pa bil prvih 5 dni zelo dober, kar je jasno, da, ker je bil pač temperature visoke. Če bi takšen obisk bil 60 dni na leto, bi mi tam čist blizu prili tistih številk, ko bi se lahko pokrili. Ne. Ampak te številke so veliko manjše v poprečju. Zdaj smo imeli kar kopalcev tam med 80 do 120. Normalno v normalnih toplotnih dneh tam med 25 in 30 stopin, jih pride pa 30, 35, maksimum 40. Od kdaj do kdaj pa je odprt bazen in kako je z stopnino? Bazen je odprt vsak dan od 11 do 7. Stopnina je enaka kot lani, od 5 do 2 evra, odvisno kaj prideš pa. Če si otrok, otroci do 8 let imajo za stojn, ali do 7, se ne vem točno, ampak mislim, da do 8. Potem je še ponočno kopanje od 7. Naprej samo se treba prej najaviti, pa mora biti vsaj skupina nekaj, ker tiskrat mora imeti po sebe reševalca iz vode tu, pa če ni vsaj enih 10 kopalcev, je to brezpredmetno. Ne. Sicer pa boste jeseni začeli s postopno prenovo bazena? Ja, tako je rečeno. Razpis za izvedbo gradbenih del bi naj v roku 10 dni bil izšel. In računamo, da bi do konca avgusta razpis končali. In bi po končani sezoni, to pomeni začetku septembra, začeli z prvo fazo obnove bazena, ki predvideva pač rušenje severne strani bazena, povečanje školjke, zamenjavo tehnike, dograditev objektov v temle vzhodnem delu, kjer se bi naj pač dogradilo prostor za reševalca iz vode, pa prostor za nočnega čuvaja, pa gostinski del, pa sanitarije. Ne. To bi ne bila prva faza, drugo fazo pa bi naj drugo leto, s tem, da so predvideno, da bi se zunaj bazena pač gradilo igrišče odbojke na Mivki, pa okolje še tukaj, mogoče tudi prek ceste kaj, ampak to še ni čisto dorečeno, za samo kopališče pa je. In koliko bo predvidoma stala celotna naložba? Ja, zdaj se ocenjuje ta prva faza na okoli 750 tisoč evrov. V času od 24. junija do 1. julija so policisti policijske postaje Slovenska Bistrica obravnavali 14 kaznivih dejanj, od tega eno kaznivo dejanje velike tatvine, 3 kazniva dejanja poškodovanja tuje stvari, 3 kazniva dejanja grožnje in eno drugo kaznivo dejanje.
Slovenska Bistrica. Neznani storilec je sparkiranega motornega kolesa utojil kovček in s tem lastnika oškodoval za 300 evrov. Neznani storilec je vlomil trgovski lokal in utojil večje število prodajnih artiklov ter s tem lastnika oškodoval za več tisoč evrov. Pragersko. Neznani storilec je v trgovskem lokalu iz blagajne utojil za 500 evrov gotovine. Pečke. Neznani storilec je iz kleti nenaseljene stanovanjske hiše utojil vodni števec in s tem lastnika oškodoval za 200 evrov. Policisti so bili obveščeni o šestih prometnih nesrečah, od tega so obravnavali dve prometni nesreči z lažjimi poškodbami, tri prometne nesreče z materialno škodo, v enem primeru pa so odstopili od ogleda kraja prometne nesreče in udeležencu izdali pisno obvestilo. Petim povzročiteljem so izdali plačilni nalog. Zaradi kršitev cestnoprometnih predpisov so podali dva obdolžilna predloga na okrajno sodišče. Zaradi kršitev javnega reda in miru so opravili 8 intervencij, od tega so enkrat posredovali v zasebnem prostoru in 7-krat na javnem kraju. V 3 primerih so kršiteljem izdali plačilni nalog, v 4 primerih pa so intervencijo zaključili z uradnim zaznamkom, saj niso bili ugotovljeni elementi prekrška. Janko Simonič je priznani nogometni delavec iz Slovenske Bistrice. Treniral je številne generacije nogometašev, pomemben pečat v slovenskem nogometu je pustil tudi kot nogometni sodnik. Za svoje dolgoletno delo je lani prejel posebno nagrado priznanje Zveze nogometnih trenerjev Slovenije, imenovano častni član. Z Jankom Simoničem smo se pred dnevi pogovarjali na stadionu v Slovenski Bistrici. Gospod Simonič, lepo pozdravljeni. Enako. Začniva pogovor z izjemnim dosežkom mladih nogometašev nogometnega kluba KTM Bistrica, ki so dokazali, da se lahko enakovredno kosajo z najboljšimi evropskimi nogometnimi šolami. Selekciji U9 in U11 sta namreč na močnih mednarodnih turnirjih osvojili drugo mesto, na katerih so sodelovali številni znani klubi. Igralci stari do 9 let so bili drugi na Dunaju, igralci stari do 11 let pa v Beogradu. Kako ocenjujete ta uspeha podmladka bistriškega kluba? No, ravno v tistem času sem jaz bil na dopustu, s tem, da sem se, ko sem prišel z dopusta, se potrudil in sem poiskal trenerja U11, ki je nastopala v Beogradu. Moram reči, da je res to mednarodni uspeh, s tem, da je to šele 11 pa 9, vemo pa dobro, kaj se danes dogaja. Da že klubi odpeljajo otroke, ne več člane, tako kot prej. Moram pa še eno drugo zadevo reči, da v Slovenski Bistrici se vedno igral odličen nogomet. Bi rekel, že od leta 54, tam nekje, ko je gospod Dabanović pokojni to igrišče začel graditi, že od takrat se je igral odličen nogomet. Tudi na ta način sem jaz leta 73 sem prišel. Ostanimo tu, pozdravljam vse te uspehe, teh devetke in enajstke, definitivno. Upajmo, da kasneje, ko bojo enkrat ti igrali veliki nogomet, namreč v teh kategorijah še ne igra veliki nogomet, da bojo imeli dovolj igralcev, da bojo nadaljevali z takim pristopom pa s takimi uspehi, kot so do zdaj, ko so zdaj v Beogradu in na Dunaju. Članska ekipa je tekmovanje v 3. slovenski ligi Sever končala na 4. mesto. Je po vašem mnenju to realen rezultat in kaj od ekipe lahko pričakujemo v prihodnji sezoni? Kot je znano, bo moštvo pod vodstvom novega trenerja Simona Dvoršaka igralo v 3. slovenski ligi Vzhod, v kateri bo tekmovalo 12 ekip. Jaz bi rekel, da je 4. mesto uspeh, kljub temu, da je ekipa imela možnosti celo se boriti za vstop v drugo slovensko ligo, je pokleknila, bom rekel, zadnje tekme, ki so bile najbolj pomembne, namreč igral se je 3-krožni sistem, v 3. krogu se je igralo vsaki z vsakim in je tudi imela možnost, zato ker je bila prva eno tekmo več doma, ampak ravno na tisti tekmi je odigrala doma neodločeno in takrat so se vse te ambicije porušile. Kar se pa tiče prihodnje sezone, jaz upam, da bo Bistrica vse tak nastopala, kot je do zdaj nastopala. Da bojo uspešno igrali naprej in da bi
doslednjem času Bistrica dosegla nivo, da lahko vstopa v drugo slovensko ligo. Sicer pa bistriški klub že 3 leta sodeluje z nogometnim klubom Maribor, s katerim ima podpisano partnersko pogodbo. Bi lahko sedaj rekli, da je to sodelovanje že obrodilo sadove? Mogoče nekaj je obrodilo, ne bi pa rekel, da je to bistveno vplivalo na vse skupaj. Namreč mi dobro vemo, da so te lige, že tretja liga je finančno veliki zalogaj, da igraš v tretji ligi, še večji je druga liga. Je pa dejstvo, da so pri Mariboru igralci, ki so, bom rekel, nekje zaključili karijero oziroma niso podpisali pogodbe z Mariborom, prišli v Bistrico in lahko rečem, da so eni uspešno nastopali za Bistrico, drugi pa tudi ne. To je žal je tak. Bistriški nogomet seveda zelo dobro poznate, saj ste trenirali številne generacije nogometašev. Je morda znano, koliko igralcev ste vzgojili, vsaj približna številka? Jaz sem tak pri sebi mimo rekel, bom rekel 1000, pa mogoče manj. To je zdaj relativno, žal jaz si nisem delal nikoli nekih zapiskov, da bi danes lahko konkretno govoril o številu teh igralcev, ki sem jih vzgojil. Moram pa reči, da je bilo kar dost, pa bom še nekaj druga rekel, da zagotovo največji uspehi so tudi vezani delno na mene. Namreč slovenska mladinska ekipa NK Bistrice, takrat verjetno Sankarice, je edina generacija, ki je igrala v prvi slovenski ligi, kar se tiče mladine, pod mojim vodstvom. Generacija letnikov 63-64, v kateri so nastopali takrat samo Kuzmič, ki je danes na Švedskem, je šel na Švedsko tudi v drugo ligo braniti. Pol je bil večina domačinov, nekaj jih je bilo iz Gorne Polskave oziroma izven Bistrce, ampak v bistvu tisto je bila nekje ena najboljših generacij. Naslednja generacija, ki sem jo jaz gojil, ki je bila res na vrhuncu, po goli nesreči niso šli v prvo slovensko ligo, tu doma v Slovenski Bistrici se je ravno tekma zgubila 1-0, proti Dravinji, kjer je brano, bom rekel, današnji vodja šole NK Lumini, Mladen Dobanović. To je pa bila generacija 70-71, ki je tudi odigrala odličen nogomet za Slovensko Bistrico takrat v tistem času. To je bil vrhunec. Na teh tekmah so je pojavljalo tudi do 500 do 600 ljudi, ki so prišli to mladino gledati, ker je res igrala odličen nogomet. Seveda pa je že prej za Bistrico igralo nekaj odličnih nogometašev. Ja, gotovo. Leta 73, ko sem se jaz preselil v Slovensko Bistrico kot nogometaš, so tu igrali igralci, ki so kasneje zapustili tudi Bistrico. Ivan Tkavc je šel v Konice v Dravinjo igrat, Anton Pristonik je šel v Rogaško Slatino igrat, Branko Zelenič je šel v Rogaško Slatino igrat, kasneje še je tu bil igralec NK Maribora, pa še pred tem je bil igralec NK Maribora Drago Dobanović, za njim je v Maribor šel tudi Boštjan Ratković, kar pomeni, da ima nogomet Slovenski Bistrici tradicijo. Nogomet ste začeli igrati leta 1958 pri nogometnem klubu Branik Maribor, ki je, kot vemo, pozneje razpadel. Potem ste zamenjali kar nekaj klubov. V Slovensko Bistrico ste prišli leta 1973 iz Slivnice, ki je 2 leti prej igrala v prvi slovenski ligi. Verjetno ste najlepše čase preživeli ravno v Slivnici kot igralec. Kot igralec moram reči tako, jaz sem z 18 leti nastopal v prvi ekipi. Jaz sem bil vezni igralec, takrat imeli smo odlično postavo za tisti čas, ampak veste, da brez sreče se niti živeti ne da. In Slivnica je po sreči prišla noter, bila sta 2 kandidata, bila je Rogaška takrat, ki je bila strašno močna, pa bil je Fužina Ravne, takrat kandidat. Ona dva sta se med sabo dobila, eno tekmo je zmagala Rogaška, drugo pa Fužina. Mi smo pa imeli srečen razplet in smo Rogaško ob močnem deževnem vremenu, se spominjam, premagali Steklarja 3-0 v Rogaški Slatini. Fužinarju smo v Slivnici dali 5 golov, od tega sem 2 prispeval jaz in smo
po tej sreči, po temi tomboli, prišli v prvo slovensko ligo, kar je bil vrhunec Slivnice, še do danes nedosegljiv. Moram pa reči, da smo potem bili v prvi slovenski ligi, bom se izrazil po vojaško, topovska hrana. Zdaj, ko ste v pokoju, trenirate polka reprezentanco Slovenije, nogometno glasbeno reprezentanco in veterane nogometnega kluba Zgornja Poskava. Večkrat radi poveste, da vam je to nekako upostavljeno užitek, je tako? Definitivno, kar se polka reprezentance tiče, je to prišlo spontano. Ravno smo se pogovarjali, 15. septembra praznujemo 4 leta, odkar smo skupaj. Nastalo pa je to na pobudo Gorazda Topolovca iz Zgornje Poskave in Lovrota Sadeka iz Oplotnice, da se sestavi na taka ekipa, niso pa imeli trenerja, ki bi jih naučil, bom po mojem rekel, kak se stoji na igrišču. To je najbolj pomembno in jaz sem v tistem času, v prvo celo leto, moral magnetno igrišče zraven nositi, da sem jih učil. Danes, po 4 letih, kar smo skupaj, vsi ti, ki hodijo še, ne rabim več nobenega igrišča, povem ti, to igraš in oni že vsi obvladajo teorijo fuzbala, bom rekel tak. Zdaj že imamo tradicionalne turnirje, ki jih obiskujemo. Letos smo že bili tretjič v Stojnicah, kjer se nabere po 2 do 3 tisoč ljudi. Tam igramo tudi turnir. Po turnirju pa normalno, ker je to polka reprezentanca, to so fantje, glasbeniki narodno-zabavnih ansamblov Slovenije. Moram reči, da je tu tudi Damir Tkauc, ki igra pri Alpskem kvintetu. Pol je tu Denis Dečman, ki igra pri Svatih. Pol je tu Dejan Zupan, odličen nogometaš, pevec, ansambla Avsenik. Na spisku imamo 30 igralcev in igramo humanitarne tekme. Predvsem za zbiranje denarja za otroške šole v klubih. To je naš namen in jaz sem tudi rekel, pomagal bom, pa z njimi bom, tako dolgo, dokler se bo humanitarno igralo. Kadarkoli bo se prišlo do česarkoli, da je treba karkoli plačati, meni ni več zraven. Kar se pa tiče Zgornje Poskave, jaz sem 3-krat že vodil Zgornjo Poskavo člansko ekipo. 3-krat vodil, 3-krat bil prvak z njimi v ligi. Pol je pa to spontano prišel, ker so eni od teh igralcev šli v veteransko ekipo, sem pa se jaz pred 11 leti priključil te veteranske ekipi in moram reči, moje mnenje, take veteranske ekipe ni v Sloveniji. Vsako leto na morju, ogromno druženja, ogromno zabave, samo to nas druži, da se res družimo že toliko let, zdaj je malo nastalo nihanje vsega skupaj v ekipi, zato ker bi rabili nekaj mlajših, zato ker mi smo že skoraj, igralci so že skoraj vsi Abrahamovci, tako da je to zdaj že vedno težje, druge ekipe se pa hitro pomlajujejo in jih mi težje dohajamo. Velik pečat v slovenskem nogometu ste postili kot nogometni sodnik. Za svoje dolgoletno delo ste prejeli tudi posebno nagrado, priznanje Zveze nogometnih trenerjev Slovenije, imenovano častni član. Kaj vam pomeni to priznanje? Gre za nekaj druga. Jaz bom povedal, kaj se sojenja tiče. Nikoli v življenju nisem delal nobenega izpita za sojenje. Moj hobi je bil večen, da delim pravico na igrišču. Nikoli nisem želel, da kogarkoli oškodujem, tako da sem z tem sojenjem, bom rekel, kar dost odsodo tekem. Dost tekem odsodo v Slovenski Bistrici lige, kjerkoli, kam sem prišel, ko so me rabili, sem šel, pa sem piskal tekme. To je bil moj hobi. Kaj se pa tiče častnega člana Zveze nogometnih trenerjev Slovenije, jaz sem prvi izpit za trenerja naredil leta 77. In jaz sem od leta 77 aktivni trener v Sloveniji. Ne glede na to, če jaz delujem v klubu, jaz obiskujem izobraževalne seminarije, jaz vsako leto plačujem članarino v trenerski organizaciji in v takih zadevah, ko sem jaz kot trener mladine v Slovenski Bistrici bil, se v Slovenski Bistrici pojavil trener veliko, trenersko ime, gospod Vinko Donko. In takrat, ko je on moje treninge gledal, je želel, da bi mu jaz bil pomočnik v prvi ekipi. In jaz sem šel k njemu za pomočnika prve ekipe
Kasneje, ko je Donko zapustil Slovensko Bistrico, je prevzel nogometno šolo NK Železničarja Maribor. In si je on zaželel mene zraven. In sem jaz takrat šel v Maribor k Železničarju, pa bom rekel, da smo kar neke uspehe naredili, kar tudi dokazujejo, verjetno imajo kaj zapisano, kaj smo naredili. Takrat z eno ekipo U15, ki je imela 8 igralcev, pa sem prosil na neke kolege pripeljali in sem pripeljali kolege in smo takrat odigrali 60% točk smo osvojili v spomladanskem delu prvenstva. Kakšne vrline mora imeti dober sodnik? Kaj na primer Damirja Skomino loči od ostalih povprečnih sodnikov? V vsakem trenutku mora biti maksimalno skoncentriran na vse, kaj se dogaja na igrišču. Bom rekel drugače, oči na vse strani po igrišču. Danes, ko je že ta VAR, je to dost lažje, kot je prej bilo. Ne? Pa še drugo, maksimalno kondicijsko pripravljen. Pravilno odločanje v določenem trenutku. Naslednja zadeva, ko odpiskaš eno stvar, ne spreminjaj več. To je strašno pomembno. Ker če te igralci opazijo, da si labiln pri določenih zadevah, ki se dogaja na igrišču, igralci to izkoristijo maksimalno in potem ne pride več do tistega, kar sodnik hoče. Če pa pride, da sodnik začne nekaj kompenzirati, pol je pa kraj. Pol pa je on zaključil z sojenjem. Vi še sedaj dobro skrbite za svojo kondicijsko pripravljenost? Ja, 100%, drugače to ne gre. Tudi na morju koristim, kadar grem na dopust, na morju koristim. Druga zadeva, ki je zdaj prisotna, zdaj pride čas gobarjanja. Jaz sem reden gobar v pohorskih gozdovih. Kolo doma, imam kolo in tudi tam treniram. Lahko rečem, da še nekaj je. Jaz še vedno igram mali fuzbal. In to s kom? Ja, moram pohvaliti nogometni klub Slivnica. Ta generacija, ki je leta 68, 69, 70, ko smo skupaj igrali, ta generacija se še vedno dobivamo. Leto smo rekli, zdaj na zadnje sem bil na eni proslavi, doktor Crnac je praznoval 60 let in smo se tam dobili in smo ugotavljali, da se 35 let že dobivamo redno. Mi praznujemo rojstne dneve skupaj in takrat je tudi tisti dan, da se mi dobimo in da igramo mali nogomet. Moram reči, da smo zdaj za doktor Crnac imel 60 let. On je bil 12 let zdravnik pri NK Mariboru in je tudi povabil mariborske nogometaše, bivše Prosena, Fundaka, Krempla. Ti igralci so prišli igrati na njegov rojstni dan. In mi smo pa precej starejši. Pri nas je igral tudi gospod, ki ima 79 let, Franz Furch, njegov brat Hans Furch ima 77. In ni enega srečanja, da ne bi odigrali tekme. S tem, da praznujemo vedno na pol pa na polno, ne? Kar pomeni, jaz sem dobil zadnjo žogo pri 65-ih, tisti, ki pa praznuje 70, pa dobi žogo za 70. Darila so pa za vse enaka vedno. Poleg tega pa se seveda družite tudi z nekaterimi ostalimi bivšimi znanimi nogometaši Maribora. Moram reči, da jaz sem bil takrat, ko je gospod Donko mene povabil na Železničar, se je meni odprla tudi neka karijera vzgoje trenerjev, bom rekel, ali vodenja trenerjev. Najprej sem bil 12 let regijski tožilec, kar pomeni kontrolor nad trenerji, obnašanje trenerjev na tekmah. Kasneje se je pojavila zadeva, ko je eden izmed sekretarjev je naredil neko napako, ni važno, kdo je, pa kaj je napravil. In so mene prosili, če bi postal sekretar trenerske organizacije Maribor. Trenerska organizacija Maribor šteje cirka 600 trenerjev. In najprej nisem želel in na nagovarjanje gospoda Boruta Jarca, selektorja sedanje ženske reprezentance, sem sprejel mesto sekretarja trenerske organizacije Maribor. Moram reči, da sem trenerske organizacijo Maribor 6 let in pol sem delal tam kot sekretar. Lahko rečem, da smo jih uspešno vodili.
ta upravni odbor, ki smo ga mi imeli z Borutom Jarcem na čelu, smo tudi obiskali nekatere akademije, verjetno najboljša akademija v Evropi v Salzburgu, pol smo bili Dinamo Zagreb, ki se šteje za šesto akademijo sveta, smo jih tudi obiskali, tako da smo tudi trenerjem dali dodatna znanja, dodatne poglede v boljši fuzbal. Tako ste tudi spoznali, ne na zadnje. Tako in takrat v upravnem odboru so delali razen Boruta Jarca, Herbert Vabič, polje delo Zvonko Breber, Herbert Klančnik, Marin Blodek, Vidovič Ervin, legenda mariborskega nogometa. In mi smo zaključili leta 2017, so izvolili novo vodstvo. In kaj pa mi? Mi se še zdaj dobivamo. Mi imamo upravni odbor v senci, s tem, da ne delujemo proti njim, ampak se dobivamo na kavi, praznujemo rojstne dneve skupaj. Tako da imamo to eno družbo 20 trenerjev Maribora, to so Krempel, ki je v Avstriji trener, Zvonko Breber je v Avstriji trener, Tomislav Prosen se je odločil, da se več ne bo z nami dobival, Tomislav ima tudi čez 70 predvsej, Simeunovič, Vojislav, redna stranka pri nas na kavi. Marin Blodek je leto zapustil NK Maribor, gre v pokoj in tudi on se z nami dobiva na kavi. Se pravim, 20 na vse, zdaj, če bi začel jih šteti, pa še doktor iz Maribora, pa ti ljudje se dobivamo redno. Lahko rečem nekaj druga. Večkrat sem Maribor na kavi, kot v Slovenski Bistrici v lokalu. Tako zagotovo. Dobro poznate tudi za kulisje dogajanja v nogometnem klubu Maribor. Kaj po vašem mnenju lahko pričakujemo v prihodnji sezoni? Pred nekaj dnevi je bil, bom rekel, kar grd zapis v ekipi o gospodu trenerju Milaniču. Jaz ne bi komentiral njegovega, jaz pravim tak. Vsem ljudem samo rezultati prinašajo ime ali ne ime. Če bi danes, poznam sigurno, Maribor ima izredno kvalitetno ekipo. Zato z temi igralci, ki so zdaj prišli, predvsem z Kotnikom iz Nove Gorice, je to veliki skok više, tudi v kvaliteti. Upajmo, da se bo zgodilo, da bo Milanič znal vso to zadevo spostaviti na igrišču, kvaliteto koristiti od igralcev, kak rečejo trenerji, od igralca moraš potegniti 150%. Upajmo, da bo gospod Milanič to znal narediti, pa da bomo četrtič, mislim, gledali Ligo prvakov. Kako pa kot izkušeni nogometni strokovnjak gledate na fenomen svetovnega nogometa? Vrednosti nogometašev rastejo v nebo. Najbogatejši klubi se celo zavzemajo za zaprto Ligo prvakov. Moje mnenje je, da je gospod Čeferin prava oseba na tem mestu. Zaradi tega, ker dokler bo on na vrhu UEFA, on ne bo dovolil, da bi se to zgodilo, da bi ti veliki klubi to naredili. Je pa dejstvo to, kar je on naredil, nekaj je že naredil, nekaj je bilo narejeno in bi morali verjetno še bolj drastično postopiti glede tega. Te cene so šle v nebo. To ne vodi nikamor. To vem, da je nogomet gladiatorstvo. Veste, kako se pogovarjajo strokovnjaki? 12 mesecev na leto je treba trenirati. 31 dni na mesec je treba trenirati. Vsaki dan, celo leto, če češ doseči vrhunec. Moje mnenje je, da so te cene šle predaleč. To, zdaj pa še ena druga zadeva, ki se zdaj pojavlja slabo za Slovensko Bistrico. Oziroma za vse klube teh nižjih kategorij, ki vzgajajo igralci, ki imajo svoje šole. Zakon o športu je prinesel ven, da ni več odškodnin za mlade igralce. Predvsem za tiste, ki ne dobivajo minimalne slovenske plače mesečno. Jaz mislim, da je to slabo za te nižje klube, ker ne bojo mogli obdržati kvalitete. Ker bo to šlo, ker igralec lahko gre kam želi, če ga ti nisi toliko plačal. Ne? Torej bo nekako treba znova spostaviti pravo ravnovesje. Definitivno.
postaviti ravnovesje, pa včasih je bilo tako, glede na leta, koliko je igralec priživel v enem klubu, se tudi toliko odškodnine plačalo. Ne? In jaz mislim, da bi bilo prav, če mi dva danes razmišljamo, da je na tretja liga stane od 100 do 150 tisoč evrov, kje pa naj klub potem jemlje, vzgaja doma, pol pa igralci odidejo brez odškodnine. Kako lahko živiš naprej? Povejte torej za konec, kakšna bi morala biti prihodnost nogometa? Prihodnost nogometa, jaz se bojim, da gre v čisto drugo smer nogomet, ko smo si mi želeli. Danes pogledate recimo ta VAR, ki je zdaj strašno popularen. Jaz mislim, da je ubil nogomet. Veste zakaj? Zato, ker ko je ena ekipa v napadu in ko se to prekine in je sodnik neodločen, ne ve, kaj se dogajalo, gre pogledat VAR. Mine od 2 do 5 minut celo. In v tem času je ekipa zgubila napad, druga zadeva, igralci se napol ohlajajo. Kam to gre? Ne vem. Bodočnost nogometa, jaz mislim, da dalje ne več kot je. To je moje mnenje. Zato, ker zdaj, ker bojo šli v to elektroniko pa vse skupaj, bojim se, da bo nogomet izgubil čar. Gospod Janko Simonič, hvala lepa za pogovor. Prosim lepa. In s tem zaključujemo še eno redno tedensko informativno reportažno oddajo lokalnega programa TV Studija Bistrica. Pa srečno!